Živjo. Danes gremo na slavnik. Tako je. Danes gremo na slavnik ali istrski Triglav, kot domačini radi rečejo temu dober kilometer visokemu hribu. Pot začnemo v naselju, ki leži ob magistralni cesti reka Trst, le 500 metrov naprej od Kozine. Pred davnimi leti je bil v tem naselju velik dan. Nek nemški grof je nameraval obiskati mesto Reka in naj bi šel po cesti skozi to vas. Ko so prebivalci izvedeli za to novico, so ga vsi hiteli pozdravljati. Ko so zagledali grofovo kočijo, naj bi nekdo iz množice zaklical: "Herr, pelje!" Herr po nemško pomeni gospod. In tako naj bi nastalo ime Hrpelje. Hrpelje je dolgo bilo pod velikim vplivom mesta Trst. Pod Habsburžani je Trst nenehno rasel in s tem tudi trgovina in potreba po ledu za hlajenje živil. Zato so Hrpeljci začeli zidati ledenice, da so poleti v Trst prodajali led, ki je bil takrat zelo drag. Pred nami stoji Rudetova ledenica, ki je delno obnovljena in tako rešena propadanja. Ledenica je v zemljo izkopana luknja, globoka 6 in s premerom 8 metrov. Led so vanjo polagali v plasteh. Mednje pa so položili slamo ali listje, da se led ni sprejemal. Na vrhu ledenice je bila slamnata streha. Po zimi so ledenico napolnili, v poletnem času pa so led z vozovi zvečer vozili v Trst za potrebe mesnic in pivovarn. In tja prispeli še preden je posijalo prvo jutranje sonce. Odkot izvira ime sosednjega naselja Kozina, si ni težko predstavljati. Kraška pokrajina, po kateri se z Erikom peljeva, se imenuje Čičarija in leži v severovzhodnem delu Istre. Na severu meji na Podgrajsko Podolje, na jugu na Podgorski Kras ali Belo Istro. Vleče se v jugovzhodni smeri od Kozine v Sloveniji do reke na Hrvaškem. Čičarija je ena najskromnejših slovenskih pokrajin, kar je predvsem posledica pomankanja vode. Samostojnih kmetij ni, vse vasi ležijo pod 700 metri nadmorske višine. Ko sem udobno doma na računalniku načrtoval pot na slavnik, pri vzponu nanj nisem pričakoval težav. Prepričan sem bil, da na vsej poti sploh ne bo treba stopiti iz kolesa. Nenska pot, ne? Čez trudno. Seveda sem se pošteno uštel. Površno načrtovana pot naj jo je hotela peljati preko vrha Hrpeljske gore ali Mišje šoge na višini 737 metrov. A zaradi moje navigacijske napake se na tem mestu pojavi priložnost za novo zgodbo. Pripovedka pravi, da je na Mišji šogi imel grad človek, ki so ga klicali Dobrila Tat. Ta človek pa ni bil razbojnik, kakor bi najprej pomislili. Legenda pravi, da je bil to dober in pošten človek, ki je kradel pokvarjenim in pretirano bogatim trgovcem, v resnici tihotapcem, dajal pa revnim. Zase je obdržal le toliko, da je preživel sebe in tovariše. Istrski Robin Hood torej. Trgovci so se Dobrila Tatu bali, ljudje pa so ga imeli radi, čeprav ga nihče ni poznal. Ko pa je Dobrila Tat umrl, se je izgubila vsaka sled za njim. Ljudje pravijo, da je zvečer utrdba še bila na gori, zjutraj pa je ni bilo več. Kaj se je zgodilo z Dobrila Tatom, pa ne ve nihče. Če gremo danes na Hrpeljsko goro, vidimo kupe kamenja in ostankov zidov, ki so bili najverjetneje zidovi utrdbe, ki je služila kot opazovalnica proti tihotapcem soli. Legenda zaključi, da je Dobrila Tat nekaj svojih zakladov skril in zakopal na Mišji šogi. No, naslednjič
Sabo prinesem lopato, ne pa kolesa. Ta je dobra, ne? Se ona je tudi bila, no? Težkih koles nisva želela nositi čez skale, mišje šoge in dobrilove utrdbe, zato Erik poišče drugo, bolj prijazno pot. Spustiva se malo niže in prideva na pot, ki naj jo pripelje na planoto do lovskega doma pod Glavico. Tukaj se po kolovozu počasi začneva vzpenjati proti vrhu Slavnika. Čez čas se gozd razreči in pokažejo se goli, od burje počesani vrhovi. Taki goliči so mi blazno všeč. Kako bi se spustil po teh? Ja. Vrh Slavnika s pobočji je od leta 1992 razglašen za naravni spomenik. Zapeljeva na sredinski in najnižji od treh kucljev. Potem pa se spustiva malo niže in se kmalu začneva vzpenjati proti Tumovi koči na vrhu Slavnika, kjer malo pod kočo naletiva na sneg. Oni bivak, klik, a, si padel. Deset metrov više od koče se nahaja vrh Slavnika. Razgled iz njega je med lepšimi, saj ob lepem vremenu vidimo Jadransko morje, Dolomite, Karnijske in Julijske Alpe. V bližini so Golaki, Vremščica in malo bolj oddaljeni Snežnik. Zaradi vremena danes na žalost ni bilo razgleda, ki bi ga ta hrib ponujal, a je bilo kljub temu zelo lepo. Po počitku in okrepčilu se odločiva, da se zapeljeva še na zadnji kucelj, da osvojiva vse tri glave. Grmada je vrh, ki se nahaja severozahodno od Slavnika. Na vrhu pa je opazovalnica protipožarne varnosti. Na koncu, kot češnja na torti, sledi še čudovit spust po enoslednici, ki je prava nagrada za opravljeno delo. Oba sva na njej uživala, zato ob posnetkih uživajte še vi.
ta pot naju pripelje do lovskega doma pod Glavico, od tukaj pa se po cesti spustiva nazaj do Hrpelj. Prišli smo do konca potopisa, ki nas je popeljal od Hrpelj do vrha Slavnika, ki je eden najbolj priljubljenih vrhov za kolesarje. In po mojem prvem obisku je jasno, zakaj je tako. Vesel bom, če se boste naročili na moj kanal, tako ne boste zamudili naslednjega potopisa, ki prihaja kmalu. Pa še zastonje. In hvala za ogled. Vidimo in slišimo se kmalu. Adijo.